Okay. Dobro. Jaz isto. Gremo. Pozdravljeni. Smo v Lescah, na našem mestu, pred zadrugo Lesce. Med nami je naš predsedniški kandidat, Andrej Šiško. Hvala, da si se udeležil oziroma da si se odzval povabilu in si nam svojo pozornostjo in svojo Nič, ti ne sekiraj, vsekakor, jaz sem zelo vesel, da sem lahko med vami, da ste me povabili, da sem prišel na tako prireditev, kot je ta. Vidim, da so praktično razstavljene same ekološke kmetije, malo se vrnimo, dobro. Evo, bo, sem bil zdaj tradicija že od leta 1743. To je to, evo. To moramo podpirati. Absolutno, jaz to podpiram, to se posodi. Prvo, k zdravi prehrani, drugo, k samo skrbi in to moramo biti v našem programu. In tega potrebujemo absolutno še več. Jaz bi si želel, da bi večina kmetij slovenskih šla v to smer, da bi opustili te moderno kmetovanje z raznimi pesticidi, umetnimi gnojili in škodljivimi stvarmi, kar potem mogoče je pridelek res da malo večji, ampak je pa kakovost toliko slabša, oziroma ne samo da je slabša, v bistvu je celo škodljiva, zdravijo, zdravijo ljudi, zdravijo živali. Vse ostalo pa vpliva na negativen predznak okolja. Tako da pustite se presenetati. Jaz bom rekla, da imamo čisto vse možnosti za zmago. Volite za pet. Čista petka. Čisto petko. In pa od zmage za spremembe. Tako, za spremembe in od zmage do zmage naprej. Srečno.